Sanis Christus amiscite cariesco aguai, Kyrie Christus omicna, sedicna, magi desmici. Alleluia! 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 Господ з вами. І з твоїм духом. Із Святого Евангелія Понялося. Слава Тебе, Господ! Сейчас я рекл Иисус своим ученицам, что много вам имам поведати, а сдай би, что не могли носити. Кого прийде Он, Дух ресницы, возбовадил по полной ресницы, не бо нам разговорил сам о себе, та веч как го слышал поговори, и приходне речи вам то познание. Он по мене прославил, как бы из моего имам и вам познанил. Все, как има Отче, є моє, зато сам рекл, да бы из моего имам и вам познанил. То є Христос от Евангелии. Хвала Тебе, Христос! Dragi bratje in sestre, dragi romani, na tem svetem kraju, kamor smo prišli z željo, da bi okrepili, potrdili svojo vero, da bi se Bogu zahvalili za vse milosti, za vse darove, za vse, kar prejemamo, pa hkrati tudi prosili še za naprej Marijine priprošnje in Božjega varstva. V tem velikonočnem času, v katerem smo, poslušamo Božji besedi poročila o življenju prve cerkve, kako so apostoli, učenci hodili okrog in oznanjali viro, kako so kamorkoli so prišli, oznanjali, da Kristus živi. In slišali smo tudi danes, kako se je število vernikov večalo, kako se je število tistih, ki so sprejeli viro Jezusa Kristusa, večalo vedno in povsod, kamorkoli so prišli apostoli. Vprašamo se lahko, bratje in sestre, kako da danes doživljamo ravno obratno, da se število vernikov manjša. In si lahko zastavimo cilj, da mi, ki smo prišli sem na ta sveti kraj, da tukaj okrepimo svojo vero, da bi z večjo gorečnostjo doma oznanjali to vero. Da bi bili mi tisti apostoli, ki jih danes Jezus pošilja v ta svet, prinašati evangelij, prinašati oznanilo, da On živi, da je On odrešenik vsakega človeka. Tudi današnja družba, današnji človek si zasluži to oznanilo. Tudi danes je mnogo tistih Makedoncev, kot smo slišali v današnjem berilu, ki prosijo, tudi nam oznanite. Tudi nam povejte, pa se mi zdi, da smo kristjani danes kar malo zaspali, ali pa si ne upamo tudi na zunaj pokazati, da smo kristjani, da smo odrešeni, da verujemo v Jezusa Kristusa, da je Marija naša nebeška mati in da je to vir veselja, radosti in navdušenja v našem življenju. Zato želimo vsem nam, da bi nas ta sveti kraj napolnil vsaj malo tudi s tem. Ko vidimo vso to množico iz vsega sveta ljudi, ki prihajajo sem moliti se, priporočati, izročati, spovedovati in tako naprej, da bi nas to navdalo s tem velikonočnim veseljem, z velikonočno radostjo, da bomo to prinesli domov v naše domače kraje in prevetrili naše domače kraje s tem duhom, s to viro, da bomo tudi mi deležni v času svojega življenja, da se bo število večalo, ne pa manjšalo. To tudi Bog želi, zato nas pošilja, zato nas vabi, zato nas nagovarja, nam daje moč, milost, vse, kar potrebujemo, mi moramo na ta klic samo odgovoriti.
In tukaj na tem svetem kraju, bratje in sestre, smo še posebej deležni vseh teh milosti, zato jih velikodušno izkoristimo in Bog bo tudi nam dajal darove svetega duha, duha blaženika, ki ga Jezus obljublja v današnjem evangeliju, zato da bomo vedeli in znali, kako oznanjati, prinašati njegov evangelij današnjemu človeku, današnjemu svetu. Amen. Sedaj pa Gospodu izrecimo svoje prošnje. Danes je tudi god svetega Florijana, ki je potrdil svojo zvestobo v evangeliju z mučeniško smrtjo, sedaj pa prosimo dobrega očeta. Dobri oče, za sveto cerkev naj kljub nasprotovanjem neomajno izvesto znanja evangelij. Prosimo, da sliši nas. Za naše voditelje naj nesebično delajo za napredek naše domovine. Prosimo, da sliši nas. Za vse, ki so v službi bližnjega, naj kljub oviram ustrajajo pri plemenitem poslanstvu. Prosimo, da sliši nas. Za gasilce, ki danes častijo svojega zavetnega svetega Florijana, varuj jih pri njihovem odgovornem delu. Prosimo, da sliši nas. Za vse, ki jih ogrožajo naravne nesreče, potresi, poplave in požari, varuj jih in jim stoj ob strani. Prosimo, da sliši nas. Za nas tukaj izbrane, varuj nas častnega in večnega ognja in srečno pripelje družbo angelov svetega Florijana in drugih svetnikov. Prosimo, da sliši nas. Prosimo, da tudi za rajne gasilce in vse može in žene, ki so delali za naš skupni blagor, naj ustanejo večno življenje. Prosimo, da sliši nas. Usmili se vse, ki so umrli nagle in nepredvidene smrti in jim daj uživati srečno večnost. Prosimo, da sliši nas. Prosimo te vedno znova za mir v Ukrajini, Rusiji, Izraelu in Palestini. Prosimo, da sliši nas. Pa za nove duhovniške, redovniške, misionarske poklice. Prosimo, da sliši nas. In še druge vaše prošnje, lahko izrečete tudi na glas, kdo želi. Za mir doma in v svetu. Prosimo, da sliši nas. Da bi zdrava pamet prevladala v slovenskem narodu in vseh narodih. Prosimo, da sliši nas. Prosimo za dar vere, za dar vere naših domačih, naših družinah, v sorodstvu. Vsi, ki nimajo vere, so sodelili v vere, prosimo, da to milost pripravši, kraljice in ljubi. Prosimo, da sliši nas. Prosim za našega župnika Ljubija v njegovem včerajšnjem prazniku, še naprej preoče za delovanje svetega duha. Prosimo, da sliši nas. Za vse bolne in trpeče na dušnem telesu, da bi po kraljici miru prejeli svoj mir. In pa se sprijaznili, da je Gospod naš Bog in naš prijatelj. Prosimo, da sliši nas. Za vse, ki so se nam priporočili v molitvi. Prosimo, da sliši nas. Za vse naše ljudi. Prosimo, da sliši nas. Za važno pot domov. Prosimo, da sliši nas. Za vse letošnje novomašnike, da bi sledili tvoji poti. Prosimo, da sliši nas. Za edinost. Prosimo, da sliši nas. Vsemogočni Oče, Jezus nam je obljubil, da nam boš dal vse, kar te bomo prosili v njegovem imenu. Prosimo, da je sliši nas na gorskega Florijana, ki je izpovedal vero v sojenje tvojega sina, našega rešenika, ki se boj živi, kraljuje, vekomaj. Amen.